svoj poklic imam rada. V vseh teh letih, kar ga opravljam, se mi še ni zgodilo, da bi v službo ne šla rada. Fizioterapevt je zdravstveni poklic. Fizioterapevti s svojimi postopki gibalne terapije omogočajo osebam z različnimi poškodbami in omejitvami, da dosežejo najvišji nivo funkcionalne samostojnosti. Fizioterapevt oziroma fizioterapevtka mora biti predvsem dobro strokovno usposobljen. Razvite mora imeti čutno gibalne sposobnosti, znati mora komunicirati tako s posameznikom kot skupino, mora znati sprejemati odločitve, zanje odgovarjati ter prilagajati svoje delo tako intelektualnemu, socialnemu kot tudi starostnemu nivoju bolnika, ki ga obravnava. Študij za poklic fizioterapevtke oziroma fizioterapevta poteka na Visoki šoli za zdravstvo. Študij traja 3 leta. Po končanem študiju se diplomanti zaposlijo v zdravstvenih ali drugih organizacijah in po končanem pripravništvu so fizioterapevtke oziroma fizioterapevti zmožni samostojnega, odgovornega opravljanja poklica fizioterapije. Spominjam se male deklice, ki je bila zaradi hudega obolenja dlje časa v nezavesti in jo je bilo treba počasi začeti rehabilitirati, kajti ležala je popolnoma negibno, brez tega, da bi govorila in se odzivala na kakršne koli znake. Malo izkušenj sem imela takrat, veliko odgovornost, nekaj prebrane tuje literature in uspelo nam je, kajti bila sem del tima, ki je to deklico obravnaval, da smo jo po truda polnem delu, ki je trajalo veliko časa, postavili na noge, kasneje je shodila in tudi intelektualno postala taka, kot je bila pred to hudo boleznjo. Za opravljanje poklica fizioterapevta mora oseba znati dobro in natančno opazovati in mora biti spretna pri izvajanju svojega gibanja in pri vodenju gibanja klienta. Živjo. Živjo. Gremo. Ja. Všeč mi je to, da ko bom diplomiral, bom lahko pomagal ljudem, ki bojo potrebni moje pomoči. Lepota poklica je v tem, da rezultate znanja in spretnosti fizioterapevtov hitro opazimo na zadovoljnih obrazih bolnikov.